Žensko reprezentanco v soboto čaka druga tekma kvalifikacij za nastop na svetovnem prvenstvu v Kanadi leta 2015. Varovanke selektorja Damirja Roba so s prve preizkušnje proti Slovakinjam iztržile 3 točke. Tudi tokrat se, pa čeprav proti favoriziranim Nemkam, ne bodo predale. Nemke so absolutni favorit, ampak tudi mi bomo iskali svoje priložnosti. Respektiramo nasprotnika, se pa jih ne bojimo. Mi imamo tudi svojo računico, smo dobra reprezentanca, smo tudi na prejšnjih tekmah pokazali, da lahko presenetimo tudi dosti boljše ekipe od nas, oziroma bom rekla više rangirane. Če bomo mi dali svoj maksimum, če bomo dosledno upoštevali vsa navodila, mislim, da lahko tudi Nemkam zadamo, kar bom rekla, oziroma jih prisilimo, da se bojo mogli zelo potruditi. Nemke so Rusinjam v prvem kvalifikacijskem boju 9-krat prebile obrambno linijo. Želje strokovnega štaba so, da bi se to v Kopru zgodilo čim manjkrat. Pomembna bo popolna koncentracija od prve do zadnje minute. Prisotna je zelo velika vnema in dovzetnost igralk. To je tekma, ki jo pač po eni strani vela za nek spektakel, ampak mi nekako jemljamo to tekmo kot vsako prejšnjo ali pa potem naslednje tekme. Lahko rečem, da zelo dobro treniramo. Druga reprezentanca na svetu in prva v Evropi ima kvalitetne posameznice, na koncu pa je pomembno, kako funkcionira ekipa kot celota. Ne glede na njihov renome, se reprezentantke ne bojijo tekmic. Prepričane so, da so jim vsaj po fizični moči povsem konkurenčne. Odločala bo tako tehnična podkovanost in sreča, ki je v kvalifikacijskih dvobojih še kako pomembna. Mislim, da smo maksimalno pripravljene. Tega se ne bojimo, da bi v fizičnem smislu, da bi nas to kaj nazaj držali, tako da, kar se tega tiče, je dobra pripravljenost. Mi bomo, kot sem povedal, poskušali iskati svoje priložnosti. Zavedam se, da teh priložnosti ne bo veliko, ampak tudi tiste, ki se bojo ponudile, bomo poskušali s pridom izkoristiti. Druga kvalifikacijska tekma in prva na domači zelenici za Slovenijo se bo pričela v soboto 15:45. Vstop za navijače na koprsko Bonifiko bo prost.